Dobro jutro oziroma dobar dan vsem skupaj. Tako, hvala. Ste uspeli mečkam poklepetati, malo prigrizanti. Za vse tiste, ki sprašujete, kaj je na mizah, na mazi, na kruhu so rdeča pesa, to je tisto rdeče, potem je avokado oziroma tatarski biftek. Pred nami je drugi zajtrk na temo cirkadijalnega ritma. Z nami je profesor doktor Rozmanova, strokovnjakinja za te zadeve. Pogovor bo povodila Petra Kovič, urednica pri Svet Kapitala. Mogoče majčkan za uvod podelim eno mojo izkušnjo 14 dni nazaj, ko smo z družino potovali v Ameriko, pa živeli v enem njihovem tipičnem ameriškem stanovanju. In ker ste arhitekti, ker boste razumeli dimenzije, stavba je bila približno kocka 50-50-50 oziroma 60 metrov 60-60. To sem ocenila, nisem merila, tako da približno. 9 nadstropna, stropovi so bili zelo visoki. V vsakem nadstropju je bilo 29 stanovanj. Pri taki kocki si predstavljate, koliko fasade dobi vsako stanovanje. Okno, ki smo ga imeli v tem stanovanju, stanovanje je bilo 120 kvadratnih metrov, je bilo veliko 3 metre krat meter pa pol. In ja, še dodam fiksno okno, tako da ni bilo variante, da se zadeva odpre. Po 2 dneh je moj najstnik, ki je kot vsak tipičen najstnik navdušen nad Ameriko, ker je to super, cool in fajn in tako naprej, mi rekel, mami, a pa oni tudi živijo res v takih stanovanjih. Sem rekla, kaj pa je? Rekule, jaz v svoji sobi imam temo, sploh nimam okna. Pa zjutraj, ko se oblečem, sploh ne vem, ali ne dam kratke hlače gor, ali ne dam dolge, ker ne morem potipati zraka zunaj, ne? Pa sem rekla, lej, me zelo veseli, da to opažaš in razmišljaj, prosim, v tej smeri dalje. Samo kot uvod v razmislek in tudi eden od razlogov je to prijetno bivanje, ki ga želimo kot podjetje Velux podajati naprej, dati vsem neke istočnice v razmislek. In en del tega je tudi današnja tematika. Petra, predajam besedo. Hvala lepa, Katja Ličen, predstavnica podjetja Velux. Spoštovani gostje, dobro jutro in hvala lepa za pozornost in pa udeležbo. Katja je govorila o ameriški izkušnji, jaz imam pa nedavno rimsko izkušnjo. Zagotovo ste bili vsi že v večnem mestu, lepo, atraktivno mesto, polno zgodovinskih zgodb, pa vendarle vemo vsi, da v tem mestu je, so predeli, ki so izrazito lepi in fascinantni in izrazito zanemarjeni. Obstajajo pa tudi seveda deli sploh, ki so zrasli predvsem po krizi in to so prestižni deli mesta Rim. Tam so zgrajeni bloki, ne takšni, kot jih je opisala kolegica Katja, ampak bloki, ki pravzaprav res impresionirajo. Predvsem pa impresionirajo zato, ker so tam izrazito velika okna. Prav tista okna, ne za, za odpiranje seveda, ampak od tal do stropa. Edina, bom rekla, kozmetična napaka je ta, da ta stanovanja si le redko kdo lahko privošči. Tako da morda bi te standarde o svetlobi in v zraku prenesli morda tudi na manj cenovno visoke ravni, da bi bilo lahko pravzaprav kvaliteta življenja dosegljiva vsem nam. Sicer pa mislim, da je dobro, da ostajamo v Evropi, da ostajamo v Sloveniji. Danes je vse zadnji dan Evrope, zato mogoče začnem z evropskim razmišljanjem. Če se spomnite, v zgodnjem spomladanskem času je bila zelo močna in zelo intenzivna polemika o premikanju
ure na celotnem pravzaprav področju Evropske unije. Polemika ni bila brezpredmetna, saj so mnoge raziskave dokazale, da na ekonomijo nima premik ure tako pozitivnega učinka, kot ima zelo slab učinek na naše zdravje. Kaj je seveda v razmisleku, ali da ali ne premik ure, kaj je v ozadju ljubljenja ure, nujnosti, da živimo v simbiozi z naravo, da skušamo čim bolj slediti ritmu svetlobe in teme, pa zdaj, kot je že napovedala Katja Ličen z našo sogovornico, spoštovano gospo profesorico, doktorico Damjano Rozman, ki je sicer vodja Centra za funkcijsko genomiko in biočipe na Ljubljanski medicinski fakulteti. Dobro jutro, doktor Rozmanova. Morda, aha, je prižgan. Ja, dobro jutro še enkrat. Morda za začetek zelo kratko in konkretno vprašanje. Ste vi kot raziskovalka te teme za ali proti premikanju ure? Ja, jaz mislim, da strokovna javnost je svoje večkrat povedala, da mi smo proti premikanju ure in sicer je najbolj naraven čas za ozemlje, kjer živimo, je tako imenovani zimski čas. Zdaj, zimski čas ima negativno konotacijo. Ne? Če nas vprašamo, imamo rajši poletje ali zimo, bo večina rekla, ja, poletje, ampak zimski čas ni nič drugega kot tisti čas, ki ustresa naši geografski legi. Mi smo približno 15 kotnih stopinj od Greenwicha, imamo idealno lego, ker celo 15. poldnevnik teče čez Slovenijo. V vrh Trebnu na Dolenjskem je celo spomenik 15. poldnevniku. Ne? Tako da zimski čas je tisti, ki bi bil najbolj primeren za naše okolje in upamo, da slej ko prej bomo nehali uro premikati. Doktorica Damjana Rozman, v naši družbi, kot veste, so arhitekti, torej snovalci, svetovalci tudi na vse zadnje, vsem tistim, ki gradijo, ki nekako so, ustvarjajo, so, oblikujejo naše okolje, seveda z namenom, da preživljamo svoj profesionalni in zasebni čas, kar se da zdravo in kvalitetno. Morda, da na začetku nekje zaobjameva zeitgeist, da ne rečem okoliščine, ki jih imamo, ki jih doživljamo vsak dan, pač pod težo sodobnega ritma življenja. Kaj nam prinaša sodoben čas, ko govorimo o nekih naravnih zakonitostih, potreb po svetlobi, potreb po temi, kakšne pasti nam nastavlja, na kaj moramo biti sami pozorni? Ja, zdaj, mi, če govorimo o ljudeh, ki živimo pretežno v mestih, a ne, v mestnem okolju, smo se z načinom življenja zelo odmaknili od tistega življenja, ki so ga imeli mogoče niti ne več naši starši, ampak gotovo naši stari starši. In zdaj največja razlika se daje pravzaprav v našem načinu življenja, da družba postaja zelo storilnostno naravnana. Ne? Mi smo ves čas pod nekim pritiskom, pod neko presijo, pod nekimi roki, da moramo nekaj narediti in zato se mi zdi, da je ta glavna past, da mi zdaj pomikamo naš delovnik v najbolj nemogoče ure, torej pomikamo naš delovnik iz dnevnega časa tudi vse bolj v nočni čas. Ne? In tukaj so zdaj tiste pasti, ker naši predniki so upoštevali naravni ritem dneva in noči. Mi tega ne upoštevamo več. Ne? Mi imamo svetli dan dneva praktično, ne vem, včasih tudi 18 ur, ne? In potem tistih bogih 6 ur, če uspemo spati. In to se zdaj nekako nakazuje, ne, z generacijami, da to ima lahko škodljive posledice za zdravje, seveda pa lahko tudi arhitektura tukaj veliko naredi, ne, in ponudi tiste kontraste med dnevom in nočjo in do tega bova verjetno še prišli. Ne. Kakšne posledice konkretno pa dejansko ima recimo ta naš bioritem, ki ni več v sozvočju z naravnimi zakonitostmi? Ja, lejte, zdaj v življenju posameznega človeka ali pa nekega povprečnega človeka je zelo tako težko dokazati, kater dejavnik potem vpliva na neko bolezen. Lažje je to dokazati pri ekstremnih populacijah, naprimer pri tistih, ki morajo delati desetletja izmensko delo. Ne? Tam je lažje dokazljivo, da je en dejavnik povezan z boleznjo in ravno pri teh dolgoletnih izmenskih delavcih.
omenjajo se medicinske sestre, potem pa recimo stjuardese, piloti. Tam je dokazano, da ta motna ritma vpliva na hormonsko odvisne rake. Dokazano več je raka dojk, pri ženskah predvsem raka prostate, pa tudi za nekatere druge rake se to dokazuje. Dokazano je več pa tudi metaboličnega sindroma, namreč torej debelosti, a ne, tudi ne ravno morbidne, ampak debelosti, ki potem privede še do vseh ostalih posledic metaboličnega sindroma. In to zdaj je dokazano. Ne. In Svetovna zdravstvena organizacija je že 10 let nazaj uvrstila večizmensko delo, dolgoletno večizmensko delo, kot dejavnik tveganja, samo eno stopno niže kot azbest, recimo. Za azbest pa vi zelo dobro veste, a ne, da je pač danes nekaj, kar se zavedamo, kakšne posledice za zdravje to v preteklosti imelo. Zanimivo je, da je Svetovna zdravstvena organizacija potrdila izmensko delo kot dejavnik tveganja in da smo doslej na evropskih tleh samo na Danskem pravzaprav doživeli, da so medicinskim sestram izplačali odškodnino zaradi obolelosti raka na dojkah. V Nemčiji, ki jo razumemo kot nek zgled, osveščeno družbo, temu ni bilo tako. Tudi drugod, denimo v Sloveniji, je to še bolj obrobna tema, kot pa recimo tema, ki bi morala biti nekje na glavnih naslovih naših medijev. Kako to lahko razumemo? Ja, zdaj mislim, da tudi v Sloveniji se posebej od lanskega leta, ko je bila podeljena Nobelova nagrada za cirkadiane ritme, bistveno več o tem govori. Jaz moram priznati, da je to en zelo, zelo pozitiven učinek te Nobelove nagrade bil predvsem na laično javnost, torej naj na strokovno javnost, na vsakega posameznika, da smo se začeli zavedati tega. Zdaj, ali se prizna nekaj kot poklicna bolezen ali ne, to je zelo težko. Ne? Nemci, ki ve, smo naredili razno razne študije in so ugotovili, da je premalo dokazal, da bi izmensko delo pa raka dojke lahko pripisali res le izmenskemu delu. Medtem ko Skandinavci so bolj liberalni in Danska je naredila to kot prva država, je splačala 40 odškodnin, ampak potem nadaljevanje tudi ni bilo v drugih državah. Ne? Tako tudi recimo v ZDA niso izplačevali nobenih odškodnin. Zdaj, kar vem, da se v Sloveniji dogaja, je, da po 50. letu zdravnikom ni več treba dežurati. Ne? Recimo, da s tem morda en del škodljivega vpliva na zdravje lahko preprečimo. Ali lahko sklepamo, da se bomo potem kar naenkrat vsi začeli, glede na to, da je to velik dejavnik tveganja, izogibati izmenskemu delu? Ali namreč izmensko delo vendarle nekje pač mora biti, tukaj ni vprašanja. Kako lahko vsak posameznik, ki se tega zaveda, kako lahko institucije, družba pravzaprav pomagamo prenašati ta dejavnik tveganja oziroma zmanjševati njegov vpliv? Ja, zdaj, za večino ljudi izmensko delo nekaj let ne bo prinašalo nobenih posledic. Ne? Tako da govorimo o več desetletnem, pravijo 15 let ali več. In temu se seveda delodajalci tudi lahko nekako prilagodijo, ne? Da pač delavcu nimajo več kot 10 let v izmenskem delu. Zdaj sami pa lahko veliko naredimo predvsem s tem, da poskušamo svoj lastni ritem, svoje delovne obveznosti tako prilagoditi, da ne bomo ves čas pod stresom. Ker to izmensko delo, ne, da delaš ne vem, nekaj časa zjutraj, pa potem po noči, pa spet popoldan, to naše telo postavlja pod imenovani presnovni stres, metabolični stres. Ne. Recimo, naš organizem je navajen, da ko zjutraj vstanemo, se nekateri hormoni sprostijo, nas pripravijo na dan, nas pripravijo tudi na to, da bomo vase vnesli neko hrano. A ne? In zdaj si predstavljate, da mi potem pa enkrat vstanemo po noči, a ne? In takrat hormona tistega ni, naši encimi niso pripravljeni, da bomo mi dobili hrano in mi počasi postavljamo svoje telo v metabolični, v presnovni stres. Zato je tudi pri tem večizmenskem delu povečana pač debelost in nekateri vidiki presnovnega sindroma. Doktor Rozmanova, če morda gremo čisto na začetek, kaj pa sploh uravnava biološka ura? Zdaj, biološko uro najdemo pod večjimi izrazi. Ne? Biološka ura ni samo ena. Najbolj znana oziroma ta, o kateri zdaj največ govorimo, je cirkadijana ura.
Cirka diem prihaja iz latinščine, to pomeni približno en dan, a ne cirka diem, to pomeni približno 24 ur. Imamo pa v naravi tudi druge biološke ure, so tudi letne ure, recimo zimsko spanje živali, to je ravno ura, ali pa menstruacijski cikl je ravno neka vrsta ura. Ne. In zdaj ta cirka diem je ritem, ki je najbolj pomemben za ljudi in je najbolj pomemben zato, ker naš organizem, ki ima notranjo uro in vsaka naša celica ima notranjo uro, možgani pa te notranje ure sinhronizirajo, torej ta naša ura nas nekako usklajuje z okoljem. Ne? Naša notranja ura mora biti usklajena z geografsko uro, ne? Na nek način. Zanimivo je, da včasih so stari ljudje dejali, naši predniki, da je treba iti spati s kurami in vstati z petelinim petjem, recimo. Ne? Torej so se zavedali, da je treba, da je človek del narave in da mora kot tak seveda slediti nekemu naravnemu bioritmu. Ampak potem pa se leta 2017 zgodi prestižna Nobelova nagrada, ki ravno premika neke meje pri raziskavi o vplivu svetlobe na zdravje. Kaj v resnici so prelomnega dognali, da so dobili tako prestižno nagrado? Kaj tako prelomnega, kar recimo naši predniki niso vedeli? Zdaj, naši predniki, mislim, da so se ravnali bolj po instinktih. Ne, po, oni so poslušali sebe, svoje, svoj organizem, svoje telo in se ravnali po naravi. Zdaj, z industrializacijo smo mi precej tega porušili. Tudi odkritje žarnice in to, da zdaj lahko osvetljujemo prostore, nas je na nek način odmaknilo od narave. In zdaj, raziskovalci, ki so prejeli to prestižno Nobelovo nagrado, so ugotovili, kakšni so zdaj mehanizmi, torej, kaj se znotraj naših celic dogaja, da nas lahko vzdržuje v nekem ritmu in tudi nekako vzdržuje v ritmu za okoljem. Tukaj moram povedati, ne, da je bila svetloba najprej tista čudežna palička. Mi smo mislili, da je svetloba tista, ki omogoča cirkadijani ritem. Ampak za to Nobelovo nagrado so pa oni ugotovili, da je svetloba samo sinhronizator. Če si predstavljate recimo nek električni oscilator, a ne, to iz elektrike boljše poznamo, potem je tist oscilator treba na vsake čase, tudi, na vsake toliko časa tudi ponastaviti, da imamo enake dolge oscilacije. In to dela svetloba. Ne. Svetloba v bistvu naš notranji ritem ponastavi. Znotraj naših celic imamo pa mi beljakovine, ene, ki se izražajo po dnevi, druge, ki se izražajo po noči in nekako ravno te beljakovine potem uravnavajo še druge procese in ustvarjajo tako imenovani biološki oscilator. Torej mi imamo v vsaki celici našega organizma neke biološke naravne oscilatorje, ki jih pa preko svetlobe in preko možganov vsak dan nekako ponastavljamo, da smo v skladu z okoljem. Doktor Rozmanova, vi govorite o terminu, ki se ga zdaj že nekaj minut najnega pogovora spretno izogibam. Ne. Namreč prej sem vam v ofu povedala, da mi je ta termin nekoliko neznan, tuj. Neprestano govoriva o bioritmu, o sledenju, ritma, svetlobe, teme. Ampak pravzaprav vi pa ste slovenski javnosti poznani po tem, da govorite o pojmu cirkadijana ura. Ali lahko to besedno zvezo razložite in poveste, na kaj se cirkadijano pravzaprav nanaša? Zdaj, cirkadijano se konkretno nanaša na 24-urni ponavljajoči ritem, približno 24-urni. To pomeni pač cirkadijem približno en dan. In zdaj, en dan v naravi vemo, da ima 24 ur. Zakaj govorim pa približno v 24 ur? Zato, ker tudi mi, ki smo tukaj v tej sobi, nimamo vsi enakega ritma, tudi vemo, da smo eni škrjančki, ne, oziroma ste, jaz nisem, jaz sem bolj sova, ne, sem bolj nočna ptica. To pomeni, da imamo ritme mečken zamaknjene bolj v jutrni ali pa v večerni čas in tudi naši ritmi niso nujno 24 urni, točno, a ne, na decimalko natančno. Nekje od 22 do 24
urna bitja smo in se tudi lahko prilagajamo. Tako da, če slišimo izraz cirkadijana ura, cirkadijani ritem, to pomeni za dogodke, ki se ponavljajo v periodi 24 ur. Pravite, da imamo vsi cirkadijano uro nekoliko malce po svoje naravnano, da se že nekako rodimo s temi predpostavkami, pa vendarle v zadnjem času smo doživeli razmah nekih motivatorjev, gurujev, mislecev, ki nam svetujejo, kako živeti, kako pravilno živeti. In ravno v redakciji Sveta Kapitala, odkoder prihajam, smo naredili ekskluziven intervju z enim izmed svetovno uveljavljenih gurujev, ki je dejal, da pa vsi moramo ostajati ob 5. uri, če želimo biti uspešni. Kaj bi recimo odgovorili takšnemu guruju? Ja, da nima prav, ne? To je prva stvar, ker zdaj dokazano je, da če mi silimo ljudi, ki imajo drugačen bioritem na zgodne vstajanje, da jih s tem ves čas postavljamo pod metabolični stres. Zdaj je bila tudi pred kratkim ena oddaja, ki je pokazala študije na otrocih, a ne, pa na najstnikih, osnovnošolski otroci, najstniki, veste, da pač imajo težave z tem jutranjim vstajanjem in celo so dokazali, a ne, da Slovenci smo bolj pod tem stresom, a ne, zato ker mi imamo šolski sistem pomaknen, pa tudi delovni sistem pomaknen v zgodne jutranje ure, s tem imamo pa internetni sistem in komunikacijo z zunanjim svetom pa še enako pomaknen v večerne ure, s tem, da zahodnoevropejci začnejo delati ob 9, veste, če ob 8 koga kličete, da ne boste nikogar dobila, ne? Mi pa začnemo delati recimo ob 7, ampak po noči smo pa do polnoči še ravno tako aktivni z vsemi. Tako da jaz mislim, da nekako, mogoče imam prav zase, ne? V redu. Ampak vendarle, kaj pa se zgodi? Sama se spomnim, imela sem veliko prijateljev, ki prihajajo iz glasbenih, umetniških sfer. Ti ljudje običajno koncertirajo ali igrajo svoje vloge na odrskih deskah v večerno-nočnih urah. Kaj, ko človek zamenja dan za noč? Ali lahko poškoduje celice? Ali lahko prelisiči pravzaprav naravne zakonitosti in si pomaga, bodi si z umetno svetlobo, s prižiganjem luči, osvetljevanjem svojih prostorov? Ja, zdaj, zamenjava dneva za nočjo, če recimo ljudje delajo ves čas po noči, je to manj škodljivo, kot če delajo en teden zjutraj, en teden popoldan, en teden po noči. Ne? Torej, če mi dolgotrajno zamenjamo dan za noč, bomo mi tudi režim hranjanja morali spremeniti in naš organizem je zelo prilagodljiv, ker če ne bi bil človeška rasa, ne bi bilo več glede na to, kako grdo delamo s sabo. Ne? In zdaj, seveda, jaz mislim, da pri glasbenikih je bolj to problem, da ne da oni zamenjajo dan za noč, ampak tudi dejansko, da zelo malo spijo. Neka normalna količina spanja, zdaj kaj to je, jaz nisem strokovnjak za to, a ne? Ampak neko normalno količino, redno količino spanja moramo imeti. Ne? In mislim, da je pri glasbenikih predvsem to problem, ne pa to, da delajo pretežno po noči. V enem izmed intervjujev ste dejali, da svetloba ni enaka svetlobi. Glede na to, da imamo tukaj strokovno srednjo, arhitekte, ki svetujejo svojim naročnikom tudi, kako osvetljevati, bodi si z okni, z naravno svetlobo ali tudi z umetno svetlobo. Kaj bi lahko rekel danes tukaj, ki se ukvarjajo z arhitekturo? Ja, zdaj seveda, ne, to je Veluxov dogodek in jaz tudi spremljam malo tako po medijih, tudi pred kratkim, no. Zdaj, 2 leti nazaj smo na slovenski obali naredili eno hišo in smo zelo opazili na to, da je čim več naravne svetlobe. In meni je to tudi zdaj nekako v moderni arhitekturi zelo všeč, da se svetlobi, osvetljenosti prostorov posveča še več pozornosti kot prej. Zdaj, jaz mislim, da kar lahko arhitektura naredi, je to, da dnevne svetlobe ponudi čim več. Ne? To je ta bela svetloba, mislim, sončna svetloba, ki ima cel spektor od UV do rdeče svetlobe, seveda vidni je najširši tukaj in to lahko naredi arhitektura za dnevni del dneva. Mem pa govorimo o tem, kaj
se lahko naredi potem za ta temni del dneva, ne? Ker mi poudarjamo, da danes ni problem tema. Tema je bila problem pred elektrifikacijo. Ne? Takrat so ljudje živeli ob svečah in tudi to je eden izmed razlogov, zakaj so morali ustajati z kurami iz petelini in s kurami spati, ker pač potem pri tisti sveči ali pa petrolejki nisi mogel dosti narediti. Zdaj, za notranje osvetljevanje prostorov se mi zdi pa, da se v tem mečken premalo, a ne, tudi tako v splošni javnosti pogovarjamo, ker tukaj najprej pride upošteva to, da upoštevanje to, da svetloba ni enaka svetlobi. A ne. Zdaj, mi pač vemo, a ne, da v tem modrem delu svetlobe, a ne, je to svetloba višje energije, v rdečem delu svetlobe nižje energije, in zdaj ta svetloba, ki gre že bolj proti UV, a ne, bolj proti modrem, ta ima v bistvu kar nekaj, ima škodljive učinke zato, ker nam prekine sintezo hormona teme, melatonina. Tako da jaz sem prav, ko sem razmišljala, ne, ko smo tudi malo debatirali, kaj, o čem se bomo tukaj pogovarjali, sem razmišljala, da bi jaz potem kasnej publiko vprašala, koliko se govori o tem, da bi recimo osvetljevanje prostorov za namene nočne svetlobe premaknili bolj proti rdeči. Ali so bile kakšne študije v okviru arhitekture že na to temo narejene, da bi videla, je to zdaj potem pač boljše za ljudi, ne? Se mi končno imamo lahko osvetlitve ene normalne, potem pa v nočnem delu bi bile pa recimo še neke žarence, še neki, da bi pač bolj rdeče sevale. Ne? Jaz bi tukaj kasneje vprašala, so bile kakšne študije na to temo narejene. Ne? Morda pa že zdaj dava priložnost najni publiki in pozoveva k kakšnim pripombam, stališčem, vprašanjem ali pa morda, če ima kdo odgovor za dr. Rozmanovo. Se ukvarjate s tem vprašanjem? Ja? Izvolite. Lepo pozdravljeni. Dobar dan, jaz sem Nanja Bertok-Dragič. Jaz se ukvarjam z notranjim dizajnom in pa s scenografijami. In na temo svetlobe se pri scenografijah zelo veliko lahko v bistvu eksperimentira. In ves čas, ko pač bom rekla, ustvarjaš seveda na podlagi nekih raziskav, ampak predvsem se pa usmerjaš na ta instinktivni del. In kot nekdo, ki pač želi čim boljš narediti, pač karkoli že počnem, sem se vedno umeščala v to, da poskušam najti toplo svetlobo. Mi vedno govorimo ne v tem hladnem oziroma modrem spektru, ampak ali pa v rdečem, ampak bolj hladna pa topla svetloba, kot tako jo poimenujemo. Je pa problem, recimo, ne vem, ko pogledaš, ko hodeš po naseljih, pri nas po stanovanjih prevladuje večinoma hladna svetloba, ko pogledaš po oknih. Ko hodeš, recimo, ne vem, po nekih tujih mestih, predvsem, recimo, ne vem, tukaj imam jaz zdaj v mislih bolj Skandinavce pa Nemce, vidiš, da obstaja tudi ta hladna svetloba po stanovanjih, ampak jo je zelo veliko tudi te tople. Zelo veliko. Predvsem, recimo, ne vem, ko opazuješ, kaj, kako, na kakšen način si osvetljujejo domovanja, vidiš, da imajo velikrat tudi indirektno svetlobo. Se pravi, da v bistvu pri nas je zelo veliko tega, da mora biti žarnica vidna, da mora močno svetiti, ne vem kaj še vse. Ne, moraš imeti v bistvu pri teh stvarih neko svetlobo, ki je splošna, se pravi, da ne vem, lahko nekaj počneš, potem imaš pa v bistvu neko indirektno svetlobo, ki ti pa ustvarja tudi ambientalno luč. In če to uspeš uskladiti, si v bistvu na nek način zmagal in zagotovil svojemu klientu neko kvalitetno svetlobo. No. To pač z mojega aspekta. Hvala lepa. Kako pa so vaši naročniki dojemljivi za recimo vaše nasvete? Vemo, da vsak, ki ima opravka z naročnikom, da če se ne ustavimo, prej se ustavimo verjetno pri vprašanju financ, ne? Ampak kako bi vi ocenili recimo slovensko javnost skozi vaše izkušnje, ali je že dovolj osveščena, je odprta za te vaše recimo pomisleke, razmisleke na svete ali ne?
Bom rekla, javnost oziroma pač naročniki so vedno bolj osveščeni in vedno težje jim je nekako prostopati zraven. Sploh velikrat zaradi tega, ker imajo pač svoj prav. Velikrat si tudi pustijo vplivati strani, bom rekla, nekih, bom rekla, mojstrov, ki imajo svoj prav spet seveda. Tako da je vse odvisno od tega, koliko si ljudje želijo. Želijo ustvarjati boljše okolje, boljše bivalsko okolje, tam, kjer oni živijo. To je to. So pa, bom rekla, zelo različne zgodbe na to temo. Doktor Rozmanova, ali bi lahko ocenili, hvala lepa, bi lahko ocenili, da je odnos ali ta vez med recimo arhitekturno srednjo in pa medicinsko srednjo dovolj močna, je ta pretok informacij živ ali še vedno nekje ste vsak na svojem bregu ali obdelujete svoj vrtiček. Namreč te sinergije so za to, da dosegamo najboljše učinke, verjetno skoraj da nujne. Ne? Ja, jaz moram priznati, da sem bila lansko leto zelo presenečena in počaščena, ko sem bila prvič povabljena na Veluxov dogodek v Postojno. In sem se takrat šele zavedala, ne, da pravzaprav svetloba in zdravje, da to je del tako medicine kot tudi del arhitekture. In jaz za pretekla leta sploh ni bilo nobenega stika. Zdaj mislim, da se je neka prva komunikacija, da se je vzpostavila in da je to zelo pozitivno. Ne. Pozitivno je tudi zato, ker zdaj pa vemo, ne, da v evropski skupnosti je na razpolago kar nekaj denarja, da bi se tudi povečala kvaliteta bivanja. Ne. So razpisi za projekte kot pametna mesta, pametna bivalna okolja in tukaj jaz vidim eno priložnost, eno pravzaprav sinergijo, ne, med medicinsko stroko, ki se ukvarja s cirkadijanimi ritmi in med stroko in gradbincev in arhitektov, samo mislim, da v Sloveniji tega zaenkrat sploh še nismo začeli izkoriščati. Ne. Recimo, do mene ni prišel še nihče ali pa tudi jaz nisem še do nikogar stopila, pa bi rekla, ja, dajmo narediti ten projekt skupaj, dajmo nekaj stestirati. Ne. Ker denar za to pa je, ne. Denar za to pa je, ne vem koliko prek naših ministrstv gotovo, pa preko evropske skupnosti. In predvsem, kot se izkazuje, velika potreba, da stopite skupaj, namreč organizem, čeprav smo v času digitalizacije, robotizacije in smo se že čisto povsem odmaknili od narave, čeprav smo še vedno naravna bitja, kažejo pravzaprav velike škode, uničevanje zdravja in življenj, celo do te mere, da smo tako občutljivi še vedno, da ste v enem izmed intervjuja dejali, da že sam prižig luči sredi noči, ko odhajamo, odidemo na WC, lahko zmoti pravzaprav naš bioritem. Ja, to se mi zdi zabavno, ne, da ta izjava, da toliko so me potem ljudje spraševala, lahko luči prižgejo, če grejo po noči na stranišče. Zdaj, dejstvo je, ne, da bela svetloba pa plava svetloba v temnem času prekine tvorbo hormona teme. Zdaj, ko mi tisto luč ugasnemo, se čez nekaj časa ta hormon spet tvori. Ampak hormon teme ne bi imel vrh nekje med drugo in četrto uro zjutraj in ima seveda nihanje, ne, se pravi po noči. Ga je veliko, po dnevi ga je malo. Zdaj, že naravno, bom sem primer povedala, naravno z staranjem, ne, vemo, da slabše spimo in takrat tudi se opazi, da se ta vrh, torej da je amplituda med nočnim in dnevnim dnevom tega hormona, da je zmanjšana. Zdaj, če mi spimo pri beli ali modri ali hladni svetlobi ali pa, ne vem, pogosto po noči prižigamo luč, delamo samo to, da je zdaj v povprečju noči manjša tvorba tega hormona teme melatonina. Zdaj ima to kakšno posledico za zdravje. Kratkoročno ne, a ne, ampak dolgoročno, če se to dogaja ves čas, pa vendarle lahko so tudi posledice. Ne, zdaj, melatonin je neka, mislili smo dolg časa, da je neka čudežna molekula, pripisujejo vse od antikancerogenih učinkov. Vem pa jaz iz lastne izkušnje tudi, a ne,
Jaz sem nekaj časa v Ameriki živela in tam so kolegi, ki so potovali v Evropo, vedno melatonin si kupili, tam je v prosti prodaji in so mi dali recept, ne, če hočeš se jet lagu izogniti, 1 mg melatonina za 1 uro. In pri meni tam do 3-4 ure sem eksperimentalno pokazala, da to pri meni drži. 3-4 ure se uspem premakniti na tak način. No, zanimivo. Je pa pri tem pravzaprav najnevarnejša ali najbolj škodljiva svetloba, ki jo oddajajo elektronske naprave. Torej, mobiteli, računalniki, to drži. Namreč Slovenci bojda smo kar prvaki, takoj za Japonci o tem, no, da prižigamo elektronske naprave sredi noči. Jaz zdaj ravno za svetlobo nisem strokovnjaka, ne, to bi morali kakšnega fizika vprašati, tako da pač zdaj ta hladna svetloba pa beli spektr svetlobe so tisti, ki so škodljivi, seveda pa te elektronske naprave nimajo vse enake jakosti, niso vsi enaki sevalci, tako da zdaj ne bi tle neke panike zganjala, ne bi strašila ljudi, ne, ampak bi bilo treba to tudi dokazati. Zdaj so začeli že delati študije, kjer so poskušali pokazati, ali te mobilni telefoni, računalniki vplivajo, a ne, na kakšne bolezni, ampak to so izjemno težko dokazljive stvari, ker če hočete vi nekaj dokazati, potrebujete vi kontrolirano študijo. To pomeni, da morajo tisti posamezniki, ki so vključeni v študijo, pa skupina kontrol res se držati vseh pravil. In tega vi ne morate na domovih izvajati. To je treba te ljudi nekam zapreti, ne? In jih imeti ene pod takim režimom, ene pod drugim. Tako da tukaj se mi zdi, da je veliko tudi neke, bi rekla, panike navzven. Seveda pa vsak za sebe se lahko drži nekih dobrih priporočil in pač poskušamo imeti po noči temo, ne? Malo prej ste pravzaprav v začetku najnega pogovora ste omenili, da živimo na zelo ugodni poziciji, kar zadeva geografske širine in dolžine, da bi bil za nas primernejši zimski čas, kar zadeva premikanja ure oziroma da bi se jim morali izogniti. Pa vendarle sodobni čas vpliva na nas in nas nekako oddaljuje od naravnih zakonitosti, od naravnega bioritma. Ali bi se lahko kaj naučili od severnjakov, ki zagotovo iščejo neke know-howe, neke rešitve, namreč oni se soočajo z polarnimi nočmi in dnevi. Kako oni premagujejo te izzive? Ja, zdaj jaz mislim, da že to, kar je kolegica severnjaki, ker pač imajo to polarno noč in takrat imajo problem, seveda, ne, da imajo več problema tudi z depresijo te severne nacije, da oni so očitno prej začeli za notranje osvetljevanje iskati toplejše svetlobe, ne, da imajo zgleda res več manj te hladne svetlobe. Druga stvar, ki se pa severnjakom zgodi, je pa seveda polarni dan, ne, da morajo imeti pa za ta namen pa zelo dobro narejen sistem, kako popolno zatemnijo svoja okna, svoje površine. Tako da jaz mislim, da v tem smislu, v arhitekturnem smislu so severnjaki gotovo naprej zato, ker se soočajo z problemi, ki jim jih njihovo geografsko okolje povzroča. V Sloveniji mislim, da smo kar v redu, a ne, na tej naši poziciji, celo, ker vse kritiziramo, ampak 15. poldnevnik teče res čez Slovenijo, a ne, in to je idealno, ker na 15 stopinj kotnik se premakne 1 ura, a ne, 24×15 bomo do 360 prišli. Tako da to je idealno in mislim, da vse, kar bi lahko pri nas naredili, je res to, a ne, da v dnevnem delu dneva, v svetlem delu dneva ponudimo maksimalno svetlobo, v temnem delu dneva pa poskušamo diskretno osvetljevati čim bolj proti tem toplim valovnim dolžinam, topli svetlobi. Ne? Oziroma preživeti temni del dneva v čisti temi. Namreč, kot ste že dejali, ravno svetlobno onesnaženje je pa drugi sodobni problem, s katerim se sooča sodobni človek. Ja, svetlobno onesnaženje zadeva predvsem biotsko raznovrstnost, ne? Zato ker svetlobno onesnaženje ne sega v notranje prostore, v notranjih prostorih ne govorimo o svetlobnem onesnaženju, ampak govorimo o osvetljevanju.
Medtem ko svetlobno onesnaženje prizadeva ekosistem. Zdaj to gibanje temno nebo ali društvo temno nebo, oni so naredili študijo in so pokazali tudi recimo za Triglavski narodni park. Če mi po noči pogledamo tja, iz nekaterih mest in vasi seva, tako da tudi zdaj ta gorski svet, ekosistem, ni več temen po noči. In to predvsem biotsko raznovrstnost prizadene. Recimo žuželke so zelo pod stresom, ker pač na vsak svetlobni vir bodo šle. Zdaj, zato je tudi v arhitekturi za osvetljevanje zunanjosti, mislim, da je bilo tudi pri nas v zadnjih letih narejen kar lep napredek, ker se vidi, da zdaj že recimo v mestih, pa tudi v objektih, če jih od zunaj osvetljujemo, da jih osvetljujemo navzdol, ne pa več 360 stopinj in tudi, da jih bolj diskretno osvetljujemo. To, s tem se svetlobnemu onesnaževanju lahko maksimalno izognemo. Veliko je tudi debate o tem, a imamo lahko zunaj čisto temna mesta zaradi kriminala in vsega. In to pa ni vprašanje za me, ne? To je bolj vprašanje širše skupnosti. Glede na to, da ste velika poznavalka teme, o kateri se pogovarjamo, jaz zdaj vodim drugi zajtrk v družbi arhitektov, strokovnjakov, podjetja Velux in moram reči, da sem pravzaprav postala nekoliko bolj pozorna na vprašanje svetlobe, teme, onesnaževanja tako hrupnega kot recimo svetlobnega, na vprašanje zračenja. Skratka, te teme so se me precej dotaknile in sama pri sebi vidim, da so to izzivi, ki jih je kar težko pravzaprav v vsakdanjem življenju premagovati. Kako pa vi pravzaprav živite, da se izogibate vsem pastem, ki jih nastavlja vsakdanje življenje? Ali vas kdaj zaskrbi, da ne boste zaradi pač nekakšnega vsesplošnega vpliva, tudi vi recimo, ne vem, imeli kakšne težave z zdravjem ali kaj podobnega, ali se ogradite in pač se samo posvečate na znanstven način temu delu? Ne, ograditi se gotovo ne moreš, več kot veš, bolj si nekako zaveščen, kaj delaš prav, kaj delaš narobe. Zdaj jaz v vsakdanjem življenju od ponedeljka do petka ne delam prav lepo s sabo, ker delam precej tudi zvečer, pazim pa na to, da potem čez vikende to nekako uravnovesim, predvsem s tem, da sem veliko zunaj. Zdaj jaz mislim, da mi kar za sebe lahko naredimo, to vsak za sebe tudi najboljše ve, da je zelo pomembno neko psihofizično ravnovesje, da moraš biti v dobri fizični kondiciji, če hočeš vse psihične napore, ki ti jih delovnik predstavlja, dati skozi, tako da rekreacija, redni treningi, pa karkoli počnemo, pa da čim več počnemo v naravi, da smo vsaj nekaj izpostavljeni temu naravnemu okolju, to recimo mene zelo dobro zbalansira. Med tednom pa ja, nisem najbolj pridna, ja, sem kar po noči po koncu. Kaj pa vi, spoštovani gostje, da vas malce povabimo in spodbudimo k razmišljanju, k besedi, kako se vi soočate s temi izzivi, s temi pastmi, ki jih nalaga sodobno življenje, tako v zasebnem kot v profesionalnem življenju? Imate kakšno tako izkušnjo, se ukvarjate z vprašanjem svetlobe, teme? Kar izvolite, gospa. Dobar dan vsem mojim soposlušalcem, pa gospem, predavateljci pa vam. Jaz sem tudi drugič na zajtrku in moram reči, da sem podjetju Velux neizmerno hvaležna, da omogoča take stvari, ker to so neprecenljiva znanja in besede, ki jih težko dobimo. Jaz sicer nisem arhitektka, jaz sem po izobrazbi šolana birokratka, eni me poznate, delam pa trenutno v arhitekturnem podjetju in predvsem to, kar gospa govori že ves čas, je, da mislim, da nas je družba naravnala, da delamo po 24 ur na dan. Jaz sem tista v podjetju,
ki veliko preveč govori, je stroga, je zoprna, je poslušalka, je sogovornica, ker arhitekti so umetniki, inženirji so ljudje, ki razmišljajo in malo manj govorijo. Ljudje smo pa naravnani tako, mi imamo internet, mi imamo članke, mi imamo propagando, da hočemo zelo veliko govoriti in pač je treba se veliko pogovarjati s strankami. Vsi vse znajo, vsi že pridajo z načrti, ki so narisani, oni rabijo sam še štempelj, potem je pa problem, ki pa pridajo v stik s tako osebo, ki sem pa jaz, ki pa rečem, pa poslušajte, pa na gre čistko. A ne, mislim, da je tukaj tudi gospod Galonjak, se malo smeji tamle, pa tudi njemu težim, pa sprašujem, pa kako je to, pa kako je on. V bistvu hočem pa povedati to, da nas je družba naravnala tako, da moramo biti cel dan na razpolago. In da je res, tako kot gospa reče, delamo aktivno čez dan, zvečer, pa moramo postoriti, ker je v bistvu nujno potrebno. Jaz vam lahko povem eno svojo osebno izkušnjo. Bila sem uradnica skor 20 let. Ta urnik je bil idealen. 8 ur dela, od tega je bilo efektivnega dela, pri meni lahko upam reči 6 ur na dan. Zdaj sem zasebnica, zdaj delam po 20 ur na dan včasih. Jaz sem lansko leto doživela hudo možgansko kap v možganskem deblu, in ko smo iskali vzrok, zakaj se je to zgodilo, so mi povedali, da je pač ta temperiranost, kot gospa govori, bistvenega pomena, v bistvu, da se z nami to zgodi. Z mano, da se je zgodilo. Jaz se lahko zahvalim tudi medicini, sreči in pa še kakšnemu, da sem se čist dobro regenerirala. Vendar jaz pa mislim, da vsi ti in mi, ki delamo, ki smo vpeti v ta delovno okolje, zelo težko naredimo meje. Ker s tem, ko naredimo meje, smo neučinkoviti. In to, ki je gospa rekla sova, tudi jaz sem bila sova, sem študirala cele noči, zdaj sem pa bolj škarjanček, samo žal je tako, veste, ob 10 dobiš mail, ki ga ne hote pogledaš, pa nam moraš nehati, da ne bi odgovarjaš še pol ure na mail. Zato, ker imamo vse tako narejen, da nam šefi na telefone naložijo vse pomožne povezave in predvsem to, a veste, zjutraj že pričakujejo, da imajo odgovore. Nekega recepta ni. Dejansko jaz pri sebi lahko rečem, da vidim, da se tudi čez vikend ne umirim in da je tiste 2 dneva premalo za 5 aktivnih delovnih dni. Ne vem, gospa zdravnica, vi verjetno bolj poznate te stvari, kako razmejiti, ampak sem slišala, da imate tudi vi težave s tem. No, jaz nisem zdravnica, jaz sem drugač kemik in biokemik. Zdaj, mogoče sem tole še enkrat škarjančki pasove, pa tudi premik. Ne? Zdaj, mi smo v mladosti, v puberteti, smo vsi bolj pomaknjeni proti večernim tipom, starostjo pa vemo, je dokazano, da se premikamo bolj v jutranje ure, a ne? In to je očitno tudi povezano z melatoninom, zaradi tega, ker se tudi vrhovi, torej ta vrh, ne? Amplituda melatonina se nekako manjša. Ne? Zdaj, jaz bolj kot tole debato poslušam, se mi zdi, a ne? Seveda mi zdaj iz svoje kože ne moramo skočiti, ne imamo svoje poklice, imamo svoje obveznosti, kaj zdaj lahko arhitektura oziroma notranji dizajn naredi za to, da mi ljudem čim manj škode, da jim pomagamo, ne, da sistem čim manj škode pri zdravju naredimo. In tukaj jaz mislim, da edino je osvetljevanje. Ne. Zdaj, to, kako bomo notranje prostore osvetljevali za temni del dneva. Da to je velik izziv, ker jaz zdaj tudi ne moram iz svoje kože skočiti. Če imam jaz delo, bom še vedno do 11. zvečer hotla to narediti. Bom pazila, da spim z tistih svojih 6 ur, 7-8 bi bilo boljš, in bom pazila na to, da se dobro rekreiram, da se pač, da poskrbim za to, da imam rekreacijo najmanj 4-krat na tedna. Ne. To pa lahko vsak od nas naredi, tudi če po noči delamo. Tisto 1 uro, pol ure na dan,
z rekreacijo si, si lahko najdemo. Ne? Morda še kakšno stališče? Izvolite, gospa. Dobar dan, jaz sem pa Irena Kiren, tudi arhitektka. Jaz bi pa v bistvu čisto samo na kratko rekla, nekako se nisem mogla zadržati bolj v spodbudno smer, namreč v tem kontekstu svetlobe, arhitekture in pa bivanja. Zadnjih 5 let sem živela na Nizozemskem in sem se pravzaprav ravno kar vrnila. In pa mogoče tudi to, da je moj oče zdravnik in izhajam iz zdravniške družine, sem raziskovala ravno to človek, prostor. Tako da mi je v bistvu vsa ta vaša pripovedovanja so izjemno resonirala. Moja izkušnja, tisto, kar se mi zdi najbolj bistveno, je pa pravzaprav to, točno to, kar ste tudi vi rekla, Sloveniji. S tem, ko sem prepotovala svet in hkrati tudi ne samo potovala, tudi živela in izkusila, rečemo, Nizozemce, ki jih uvrščamo nekako med Skandinavce in Severnjake, sem zanimivo dobila feedback v tem smislu, da sem lahko ovrednotila, kaj imamo mi. In bi pravzaprav rada poudarila to, kar ste vi rekla, da smo na 15. sporedniku, če sem prav rekla, da imamo toliko enih samoumevnih danosti, ki se jih ne zavedamo in potem iščemo in hočemo kopirati Nemce pa Severnjake, ki se morajo boriti čist drugačnimi danostmi. In slučajno sem trenutno tudi v skupini, kjer raziskujemo ženske v arhitekturi, kjer je popolnoma ista situacija, to pomeni, zahodnjakinje so inicirale, primarno Avstrijke so inicirale to raziskavo na osnovi Evropske unije, skupnosti arhitekt Evropske unije, kjer se je izkazalo, bolj raziskujemo, bolj je jasno, da imamo mi privilegirani najboljši položaj v Evropi, tudi na področju neke situacije ženskih arhitekt ali pa žensk v družbi, kar je bila pa ta izjemno pozitivna dota še iz Jugoslavije. Tako da, v bistvu, kot zaključek bi rekla, Nizozemci imajo zelo velika okna, imajo veliko svetlobe, oni jo rabijo, tudi zanimivo je, Philips tovarna iz začetka stoletja ima izjemna okna, oni jih izjemno lepo renovirajo danes za vsakdanje bivanje, oni so izjemno učinkoviti, izjemno direktni, izjemno praktični. Tako bi rekla, oni z 10, za njih je dovolj 10%, mi hočemo 100. Skratka, tisto, kar je pomembno, je pa ta moja izkušnja, da hkrati smo si vsi ljudje podobni, pa hkrati smo vsi individualni in pri načrtovanju arhitekture absolutno to zavedanje svetlobe, ki je že profesor Kristel izjemno lepo dajal v bolnice in vrtca, in pa hkrati poslušati tistega posameznika in njega, je on Sova, je on njegova subjektivna, rečemo, izkušanje življenja in pol v kombinaciji tega je pač rezultat pravi. Zadnji stavek je pa to, ja, prepoznati, kaj vse v Sloveniji je in tisto samo postaviti in samo uporabiti in je pol izjemno enostavno. Ne? Ni... Veliko imamo, samo videti je treba. No, to. Ja, hvala za ta komentar. Jaz sem tudi zelo patriot, ne, prepotovala veliko sveta in jaz pravim, da imamo Ameriko doma. Ne. Jaz sem bila veliko sama v Ameriki, zdaj imam sina v Ameriki, ampak pač dejansko v smislu bivalnega okolja, kvalitete življenja, ki jo lahko izkoristimo, če želimo, imamo tukaj Ameriko. Ne. Ja, ja. Zdaj, če ni, je še kakšno vprašanje? Aha, izvolite. Dobar dan, jaz sem pa Tina Bele, jaz s kolegico Evo prihajava iz podjetja Svetlarna, pa bi se mogoče samo malo navezala na tisto prejšnjo vprašanje, ki je bilo v sredi tega našega pogovora. Jaz v bistvu nisem arhitekt, no, pa bo Eva me zraven malo rukala, če bom kakšna neumnost povedala, se pa že 3 leta v bistvu srečujemo dnevno, z ljudmi, ki pridejo k nam in bi želeli imeti načrtovano umetnost razsvetljavo. Ne? Mi se torej ukvarjamo z načrtovanjem razsvetljave, se pa seveda zavedamo, da najbolj pomembna je dnevna svetloba in vedno prilagajamo projekte, da naredimo umetno razsvetljavo na to, kar je že obstoječe dnevne razsvetljave. In ko je bilo vprašanje prej, kako smo danes Slovenci ozaveščeni ali pa kakšne stranke danes so, ne? Zelo različne. Mi v bistvu vedno se želimo stranko pogovoriti in, jo tudi, in se tudi posvetovati z njo o tem, kakšen je njegov
ritem, a ne, kaj počnejo v življenju, kaj potrebujejo. Ampak kot je tudi kolegica prej povedala, ja, mlajši so veliko bolj ozaveščeni, prihajajo k nam in nas sprašujejo, kaj je bolj pametno oziroma kakšno razsvetljavo naj imajo, kaj je pomembno ambientalno, ne, da ni res. Starejši, bom rekla, so pa še vedno bolj jim je pomembno to, da so močne žarnice, da je bela svetloba oziroma hladna svetloba, kot jo tudi mi imenujemo. In tle se mi zdi bistveno, a ne, da obstajajo neke takšne delavnice, da ozaveščamo ljudi, ozaveščamo o tem, kaj je dejansko pomembno v prostoru, da ljudi pozovemo k temu, da ko pridejo zvečer domov, da se umirijo, a ne, da ne pržgejo, res vso razsvetljavo, da imajo pol tako kot v laboratoriju, je pa težko. No? Zato, ker ljudje še vedno, pač za nekatere še vedno ful pomembno, da imajo vse pržgan, ogromno lučine, ampak se zelo trudimo na tem področju. Bi pa sam še eno stvar tle povedala. Umetna svetloba kot taka se tudi zelo razlikuje, kvaliteta in tako naprej. A ne? Mi tudi vemo, da v bistvu ena ledica ni ist velike kvalitete kot druga in mi se tudi s tem ukvarjamo, ne? Da znamo ljudem razložiti, zakaj naprimer ena ledica stane 0,1 cent na kvadratni meter, ena pa 3 evre na kvadratni meter. Skratka, tudi ta tudi luč ni vsaka ista luč, no, tako, tako da v bistvu je pa ja, vedno več je ljudi, ki seveda informacije so na dosegu rok, vsi vse vejo, a ne, in pol pridejo in so najbolj pametni in točno vejo, da hoče imeti 20 luči v enem prostoru, čeprav mu mi znamo potem povedati, da bo najbolj tudi 5 luči popolnoma dovolj. Ne. Tako. Hvala lepa. Doktor Rozmanova, pravzaprav s pomočjo naše publike se kar nekako stekava v tiste pogovore, ki so bili pravzaprav brez mikrofonov. Tudi vi ste to omenjali, ne? Ja, jaz bi tukaj rada omenila še en zelo pomemben vidik, ki je dobro, da sem bila zelo spodbujena, da sem se nanj spomenila. Da bistveno pri osvetljevanju, tako z dnevno svetlobo ali pa z umetno svetlobo, bi bilo dosežiti, da mi posnemamo naravne kontraste. Torej, da imamo mi en del dneva, ki je zelo osvetljen in en del dneva, ki je čim manj osvetljen. In zdaj, recimo, če vzamem primer iz osvetljevanja bolnišnic, naprimer, ne? Bolnišnice ali pa domovi za ostarele. Tam se ve, da je tista dnevna svetloba in nočna svetloba, prvič po noči nimajo čiste teme po hodnikih, in tudi tista dnevna svetloba je, bi rekla, slabše kvalitete. Tukaj so delali pa prav raziskave, kako bi na ljudi, ki so v domovih za ostarele, pa so recimo dementni, a ne, kako bi na nje vplivala večja osvetlitev. Pa potem po noči tema. In so ugotovili, da so bile kognitivne sposobnosti starostnikov bistveno boljše v tisti skupini, ki so imele velik kontrast med dnevno in nočno svetlobo. Ne? Torej, da bila podnevi, tudi če so bili v zaprtem prostoru, ker ti ljudje žal ne morajo več ven, ne? Ampak da so jim podnevi ponudili maksimalno sonce ali naravno ali z umetno svetlobo pogojeno in da so jim po noči svetlobo dobesedno zradirali. A ne, tako da mogoče, ne, bi bilo treba razmišljati v tem smislu, da mi tudi v bivalnih okoljih poskušamo posnemati dan in noč. Ne. Torej, da je ta nočna svetloba, da je manj agresivna, seveda dnevna svetloba pa čim bolj sončna. In verjetno tudi to, kar je gospa omenila, da so sicer stranke, naročniki seveda zelo različni, pa vendarle, da nekako mlajše generacije že pravzaprav nekako stopajo na bolj ozaveščeno pot. Tudi sama pri svojem delu, pri intervjujih vidim, da pravzaprav mlajše generacije nekako tudi znajo reči ne, več kot 8-urnemu delovniku, tudi pobude prihajajo, vse bolj so glasne, o 6-urnem delovniku, celo skrajšenem torej delovniku med tednom, spet na 4 dni. Torej nekako se stvari tako premikajo v pozitivno smer, da lahko rečemo, da gremo back in the future. Back in the future, ja. Zdaj, če pogledamo nazaj, ne, vsak razvoj ni mogel vedno potekati eksponencialno do nečesa. Ne. Zdaj, razvoj zadnjih 100 let ali pa mogoče še malo več je res ena revolucija in nekako jaz večkrat slišim tudi doma, ne, da napredek je do neke mere napredek, pol je pa nazadek. Ne.
In da je treba potem nekako naravno se spostavijo neke meje. In jaz mislim, da generacija, recimo že mojih otrok, je bistveno bolj usveščena v nekaterih stvarih, kot sem bila pa jaz. Ne? In zdaj, oni imajo zdaj že svoje otroke. In oni so ozaveščeni o tem, kako škodujejo svojemu zdravju, ozaveščeni so predvsem o ekologiji, se mi zdi zelo. Ne? Zdaj, o tem delovna storilnost, delovna naravnanost se mogoče s ne bi čist strinjala, ne, da oni večkrat rečajo, ne, kot smo rekli mi, ker oni so na trgu dela, ta generacija tudi služb ni imela in se mi zdi, da so še težje rekli ne, kot pa naprimer mi. Ne. Ampak vendarle, ne, ta mlada generacija se mi zdi, da tudi ko bo začela zidati hiše, ko jih začenjajo, da so pridajo sicer svojimi idejami, ampak da so pripravljeni tudi poslušati, če jim to dobro argumentirate. Potem, ko naša generacija, moji kolegi niso bili marsikdo pripravljeni poslušati nikogar, ne, so imeli tisti svoj prav in to je bilo to. Ne. Je morda še kakšna pripomba, kakšno mnenje ali vprašanje? Najlepša hvala. Mene zanima ena stvar in sicer mešanje dnevne svetlobe in umetne svetlobe. Namreč, ko govorimo o osvetljevanju prostorov preko dneva in pač nastopi težava pri premalo osvetlitve zaradi, ne vem, danes naprimer je zunaj oblačno, imamo tukaj prižgane pač luči. Zdaj, a so res potrebne ali ne, to je zdaj vprašanje, ampak druga stvar, ki mene zanima je to, kako se mešajo te, bom rekla, različni tipi svetlobe in kako to vpliva na človeka. To je vprašanje. Če mogoče ste kdaj razmišljali o tem oziroma če imate mogoče kakšno misel na to temo. Ja, hvala lepa. Zdaj z fizikalnega stališča bi vam to znal kdo drug boljše razložiti. Jaz vam bom to razložila bolj iz nekega svojega stališča. Zdaj svetlobe, kako se mešajo. Ne? Dejansko svetloba ima svoj spektr in zdaj vi s tem, ko dodate umetno svetlobo, en del svetlobe samo obogatite. Ker to v bistvu naravni svetloba je valovanje, ima določene valovne dolžine in mi recimo pač obogatimo a ne, tisto valovno dolžino tam od 450 do 550 naprimer. Zdaj, nisem se jaz nikoli pravzaprav vprašala do zdaj, ne, kako je s tem mešanjem, ampak zdaj dobro bi bilo, da bi ta dnevna svetloba tekom dneva čim bolj posnemala široki spektr, ki jo ima sončna svetloba. Zdaj, druga stvar pa je, ne, kar sem se tudi zelo spomnila v vašem, recimo mi imamo na avtomobilih dolge pa kratke luči, ne. In mogoče bi mogli tudi v bivalnih okoljih imeti dva načina osvetljevanja, ne? Dnevnega pa nočnega. Vse imamo zdaj, veliko je že teh svetila, ne, ki omogočajo naravnanje jakosti, ampak ne vem, mislim, mogoče bi morali pa to nek poskus narediti pa pogledati, ne? Kako bi bilo v teh okoljih, ki bi imele možnost izbire dnevne pa nočne osvetlitve. Jaz bi v resnici rada odgovorila na to. Največja težava je v bistvu kombinacija vsega tega, sploh priložnost, da to lahko kombiniraš, da lahko svetila zadimaš, a ne, da reguliraš jakost svetlobe, hkrati pa tudi, zdaj tehnologija omogoča tudi, da že v za domove so dostopne luči, kjer lahko reguliraš tudi samo temperature svetlobe, a ne, da jo, ti ne bo white, recimo temu reče, ali pa dynamic white, kar pomeni, da lahko temperatura luči oziroma barva, prehaja iz hladne v toplo in nazaj. Recimo, to je trenutno najboljši približek posnemanja dneva. Se je pa treba tudi vprašati, to je pa v bistvu dopolnitev pa navezava tudi na domove za ostarele. To je zelo en tak kompleksen, zelo kompleksno področje, oziroma, kot je Tina preumenila, kolegica, no, jaz sem arhitektka, ukvarjam se pa izključno z oblikovanjem pa projektiranjem razsvetljave svetlobe. In mene recimo, imela sem recimo projekt za dom za ostarele in sem pripravljala koncept. Se pravi, na podlagi, jaz sem pa iskala neke generalne raziskave, kaj to pomeni, ampak poleg vsega tega sem pa tudi sebe sprašvala, kako res najbolj posnemati dan, zato da ujameš ves ta cikl. In eno je s temperaturo, drugo je z jakostjo, tretjo je pa še
z načinom. Ne? Konc koncov nebo je ena ogromna svetla površina. Ni samo ena lučka, ki sveti usmerjeno dol. Tako da zelo, zelo težko je posplošiti. Zelo težko. Zdaj pri, sploh pri ostarelih, kot ste omenila, ne, tisto raziskavo oziroma rezultate z dementnimi ljudmi. Ljudje imajo tudi več mentalnih težav, fizičnih in zdaj ena raziskava, ki bi pa točno to konkretno pokazala, zaenkrat je še ni, no. Zaenkrat je še ni, da bi vse druge dejavnike izključila, ne, se pravi te razne bolezni, pa tudi neke izkušnje življenjske. Ne. Nekdo je recimo navajen tople svetlobe skozi celo življenje in mu ogaja, nekdo pa ravno kontra pravzaprav. In tudi recimo vi ste preomenila, da zvečer priporočamo toplo svetlobo, se popolnoma strinjam, ampak recimo k nam tudi pridejo ljudje, ki enostavno zahtevajo hladno svetlobo, ker se pod njo dobro počutijo. Zdaj treba se vprašati, zakaj. Mogoče imajo pa ne vem, neke težave že z očmi, a ne? Recimo, da jim že zrklo rumeni, pa da zaradi tega rabi mogoče bolj hladno svetlobo. Tako, res je kompleksno vprašanje in ogromno moramo še delati na tem. In tako kot je že gospa preomenila, ta predavanja so super. No, že zato, da se med sabo pogovarjamo, mi drug drugega osveščamo, da vidimo, o čem drug razmišlja, pa nasploh, da se mogoče res predvsem v prvi vrsti arhitekte izobražuje, ker so prvi, ki imajo neko strokovno področje, razumevanje prostora in v bistvu celotno sliko, ki potem pomaga uporabniku, ga v bistvu izobrazi pri tem, ko mu zastavi koncept in na koncu v bistvu pripravi projekt. Zdaj, še na eno temo bi se v bistvu vrnilo, oziroma še eno vprašanje imam. Zdaj, govorili smo predvsem o bivanju, o domovi za starejše, o dobrem počutju, ampak kaj pa delovni prostori pravzaprav? Recimo pisarne se mi zdijo ful problematične. Ne? V zimskem času recimo ti prideš v službo, tudi če prideš ob 8 ali pa recimo, da si ob 7 ostal, si obstal praktično že po noči, prideš v pisarno, kjer si v zaprtem prostoru, kljub temu, da je pač ogromen steklenih površin, da imaš okna, ne? Še vedno imaš ponovati temen strop nad sabo. Ne? Potem popovdne, recimo, da zaključiš ob 5, se pa že spet mrači, ko se domov vračaš. In kljub temu, da greš ven, da se rekreiraš, kar se mi zdi nujno pomembno za to ravnovesje, si še vedno v temnem prostoru. No, ne smemo pozabiti potem tudi na delovne prostore, konc konca. No. Tekom celega dneva, mislim, meni se zdi pa že, glede na to, no, da se s tem ukvarjam, sem se nasploh tudi pač v svojem zasebnem življenju začela toliko bolj ozirati na te stvari in počas odkrivaš dejavnike, ki ti škodujejo, ki te motijo in vidiš, da ni samo luč rešitev, ampak generalno je treba lepše skrbeti zase. To je to, kar imam. Lep zaključek. Ja, mislim, da se tukaj zelo strinjava. Jaz bi zdaj še povedala ravno na to temo. Ne, mi imamo svoje prostore v polkletnih prostorih in zdaj, kaj smo mi naredili že pri načrtovanju tega, da smo se izognili temu, ne? Prvo, jaz v svoji pisarni sem rekla, da hočem imeti potem pač strešno okno, ne, da nekaj svetlobe pride in vse pode smo dali rumene, ne, tako da imamo občutek nečesa. Zdaj, velik problem pri teh pisarnah in poslovnih prostorih je, da se veliko tega dogaja sploh v prostorih brez oken. Recimo hoteli, naši najmodernejši hoteli v Ljubljani, ne bom imen uporabljala, imajo konferenčne prostore v kleti. Jaz sem bila pred kratkim tam, nisem mogla verjeti, nekaj, kako je to mogoče, da ti ljudi, ki veš, da pridejo tja za 8-10 ur, postaviš v popolno temo. In zdaj, tukaj smo tudi, ne, da je napredek na zadek, ne, ker zdaj mi hočemo na kvadratni meter površine, ki je v Sloveniji zelo draga, postaviti maksimalno. Ampak s tem popolnoma pozabljamo po teh kletnih prostorih pa na kvaliteto bivanja. Ne. In zelo pomembno je, ne, da imaš ti zrak, da imaš dnevno svetlobo. Ravno zdaj je bila tudi ena študija, ne, ker ste prej zračenje omenili, da zdaj moderni objekti nekateri nimajo možnosti, da bi se okna odpirala. Ne. In da je to postal zdaj že zdravstveni problem, da ne morete odprti okn, ne, da je odpiranje okn naravna potreba človeka, da pač ta zrak nekako začuti. Ne. Tako da, ja, zdaj mislim, da to je bolj za arhitekte, da je treba načrtovati tako, da je čim manj teme, ne, čim manj, da ni teh čistemnih prostorov.
Morda bi s temi mislimi zaključili naš drugi zajtrk. Doktorica Damjana Rozman, hvala lepa za vse pomenljive misli, vsa dognanja, vse, kar veste in kar ste naštudirali in proučili v svoji dolgoletni karieri. Hvala lepa tudi vam, da ste si vzeli čas, mislim, da zelo, za zelo pomembno temo, ki vsekakor ne sme ostati tabu, ne sme ostati na obrobju naših razmišljanj in delovanj. Zdaj pa moramo pravzaprav vse te misli nekako prenesti v svoje lastna življenja in tudi v profesionalna, predvsem vi pri snovanju in načrtovanju in pri zagovarjanju zdravih stališč gradnje in soustvarjanja okolja. Morda samo še to. Ta zajtrk se je zgodil v organizaciji podjetja Velux, ki se izkazuje, kot smo že slišali, kot družbeno odgovorno podjetje, ki mu je mar za človekovo zdravje, za kakovost bivanja in organizatorji so mi dejali, da moram vendarle povedati, da vsakdo, ki še nima te lične in zelo pomenljive, tudi estetsko dovršene knjige, da si jo lahko seveda tudi pri Kati in pri Domnu pridobi. Tako. Torej, hvala lepa, želim vam uspešno in zdravo življenje in preživljanje prostega in profesionalnega življenja. Srečno in nasvidenje.